Sem res vesel, da sem se, da sva se oba odločila za ta workshop. Lih zaradi tega, ker pač je bil to spet nek leap of faith, ki se je izkazal za zelo dobrega, no. Pričakoval sem sam, da bo ful enega value, ja, no. Tazga ali pa drugačnega, vedel sem, da je ful enih privat sešnov z Juretom in že sam to se mi zdi dosti predno, no. Ne morem nekako prešteti, koliko enih priložnosti se mi je odprl, zaradi tega, ker sem bil del te skupine. Jure je nekdo, kar res rad deli svoje znanje, ne? Pokazal se je, da je človeški, da me razume, da sem slišan. Definitivno prvič, ko sem bil pri njemu ena na sešnu, sva že toliko stvari rešila v moji glavi, da... Ja, meni se zdi, da že po prvem privat sešnu pa po prvi delavnici sem dobil par takih insightov, ki mi lahko prinesejo več kot vrednost delavnice nazaj. Se mi zdi, da ima Jure pač dosti več zadatkov, kot mogoče se mi je najprej zdelo. Jaz bi delavnico priporočil vsem, ki ne vejo točen, ki imajo neko cilj, neko vizijo, da bi radi bili nekaj več, ki so ambiciozni. Priporočil bi jo nekako vsem tistim, ki imajo občutek, da so malo zgubljeni in še iščejo neko svojo pot. In pa za tiste, ki že nekaj delajo. Delavnico je v bistvu priporočil čisto vsakmu, ki ima podobne težave, kakor jaz, da dejansko ne ve čisto točno, v kjero smeri bi račal, ali pa da ve, v kjero smeri bi račal, pa ne zna narediti naslednjega koraka. Se mi zdi, da se lahko ogromno naučiš od njega. Vsakeč, ko imamo skupno delavnico, se mi zdi, da dobim ful enega norega value-ja, ki ga moram pač sam implementirati in bojo rezultati prišli. Kamorkoli se lahko pogledajo, se vidijo sam znanje okoli sebe. Ljudi, ki so lastniki podjetij na vrhu neke piramide nekega podjetja, poj mi med sabo, to mi je bilo res, ful dober. Na skupine mi je dala ful različnih pogledov. Res mi je bilo všeč, ki je potegala res kot bolj odprta debata, kaj vi mislite, dajmo to narediti, kva ti misliš, da ni to tako res, kakor sem rekel na začetku, da priješ ti, se vsedeš in moraš biti tih 45 minut, a grem lahko na stranišče. Jaz bi se Juretu zahvalil za priložnost, ker takrat, ko noben ni verjel vame, je on verjel vame. Sam mindset kot celota se je lepo razvil, pač še dodatno razvil od začetka delavnice do zdaj. Ja, jaz sem drugače Juretu ful hvaležen, tako tudi sam v sebi, da sem imel to srečo, da sem ga spoznal. V to hitrem času ga vam res 100-krat, da je en moj najljepših ljudi na svetu, res. Definitivno worth it. Jure, hvala za vse. Jaz bi rad taga človeka imel v life, rad bi, da je to moj prijatelj, da se z njemu družim, da se z njemu stvari izgovarjam, ker taki ljudi bi okrog sebe rad. In to sem takrat začutil in lej, ne vem, Jurič, to gledaš, stari, upam, da bomo cel life prijatelji pa partneri pa da si mu pomagali, pizda, pa hvala ti za vse.